Če vprašanje, zelo dobro poznate Juana Carlosa Navara, tudi o tem sem vam včeraj že spraševal. Je sploh mogoče ustaviti takega igralca, ko mu enkrat enostavno steče, pač ga res zelo, zelo težko ustaviti? Ja, odličen strelec je in enostavno danes mu je šlo. Ampak ne vem, kaj ne rečem še.